s 1.1.2014 povezal nov davek na nepremičnine. V povezavi z novo obdavčitvijo se v slovenski javnosti pojavljajo številna vprašanja. Mnogi menijo, da metodologija ocenjevanja vrednosti nepremičnin še ni dovolj dodelana, da bi zagotovila pošteno obdavčitev vseh državljanov. Sporne se jim zdijo davčne stopnje za posamezne nepremičnine, ki znašajo od 0,7% za gozdno zemljišča do 0,75% za nepremičnine visokih vrednosti. Prav tako se ne strinjajo, da novi davek samo nadomešča prejšnje davke v zvezi z nepremičninami, saj bo znesek davka, ki ga bodo morali plačati po novem, precej višji. Zanimivo je tudi, da davčno stopnjo nerezidenčne nepremičnine lahko lastniki zmanjšajo v primeru, da oddajo stanovanje v najem za več kot 6 mesecev ali pa služnostno za osebo, ki bo živela v nepremičnini in le to vpišejo v zemljiško knjigo. Poglejmo si, kaj posamezniki menijo o novem nepremičninskem davku. Sprejetje novega zakona, ki ga je vlada sprejela, da bi pridobila sredstva za proračun, mislim, da ni dobra za državljane. Veliko preveč nejasnosti je že s tem davkom. Nepremičnine niso enako ocenjene in nekateri bodo seveda za nepremičnine, ki so velike vrednosti, plačali veliko manj kot drugi. Vlada bi lahko seveda z drugimi ukrepi dobila večje učinke. Moje mnenje o nepremičninskem davku je po vsej verjetnosti podobno mnenju velike večine. Menim, da sprejetje tega davka popolnoma nepotrebno obremenjuje in slabi že tako slabo prebivalstvo in gospodarstvo. Sploh pa se v ta davek izrazito poznal na kmetijstvo, ki je naša glavna panoga. Definitivno bi bilo boljše, če bi se država lotila reševanja problemov sistematično in po prioritetah, to se pravi, da bi začela najprej pri obdavčitvi luksuznega premoženja. Davki so bili, so in bojo. Zdaj, koliko so pravilno razdeljeni, koliko niso pravilno razdeljeni, to je zdaj težko reči. In davki so tudi tisti, ki lahko gospodarstvo spodbudijo ali pa ga zadušijo. So davki pošteni ali ne, je drugo vprašanje. Kaj pa bo storilo 380 tisoč Slovencev, ki so po uradnih statistikah revni oziroma socialno izključeni, v povezavi s plačilom novega nepremičninskega davka,